Ali ti si tudi tukaj? O, pa tukaj tudi. Do čepenja pred hladilnikom ali pa predalom ne bi nikoli prišli, če že pračlovek ne bi imel potrebe po hrani. Pračlovek, hvala, da si imel dober tek. Ampak zdaj, ko je hrane na svetu dovolj in naše gibanje omejeno na stanovanje, jemo tudi, ko nismo lačni. Torej tudi takrat, ko naše telo ne potrebuje dodatne energije ali kalorij. Sicer bi pričakovala, da mi bo zaradi požrtvovalne investicije časa v povečanje frekvence prehranjevanja v tem korona obdobju Inštitut za nutricionistiko podelil vsaj časni doktorat. Ampak jaz sem pridelala samo kakšen kilogram več. Nam bo pa zato doktorica Živa Lauriša razkrila nekaj tudi eksplozivnih dejstev o hrani. Živjo! Živjo! Prvič. Zakaj takrat, ko nam je dolg čas, jemo več? V bistvu hočemo naš fokus preusmeriti na kaj drugega, da se ne bi toliko sami sabo in svojim dolgčasom ukvarjali. Sploh uživanje kakšne mastne, sladke hrane nam pogosto pričara te občutke ugodja. To je zato, ker se nam v možganih sprošča dopamin, ki je hormon ugodja. Zato nam takrat prije take vrste hrane. Torej smo hitro nagrajeni, naši možgani so hitro nagrajeni. Tako je, vsi vemo, da ko posegamo po taki hrani, pogosto občutimo prijetne občutke, ne, ampak to je lahko tudi zelo nevarno oziroma je neka taka past, v katero se lahko hitro ujamemo. Zato ni slabo, če se takrat lotimo tudi kakšnega kvačkanja ali pa branja knjige ali pa česa drugega. Drugič. Je res, da lahko iz arašidov naredim dinamit? Ja, povezava med arašidi in dinamitom sicer ni tako direktna, vendar je res nekaj na tem. Iz arašidov lahko dobimo arašidovo olje, iz katerega izdelujejo glicerin, ki je osnova za izdelavo nitroglicerina, ki pa je seveda v dinamitu. Torej moram še malo kemije ponoviti srednješolske, vsaj preden se tega lotim. Vsekakor. Tretjič. A je res, da če nakupujemo lačni, kupimo več? Pogosto se to res zgodi, ker ko smo lačni, naši možgani iščejo seveda hrano, zato da bomo to lahko to potešili. In če gremo lačni v trgovino, ne samo, da bomo kupili več hrane, lahko se zgodi, da kupimo tudi kakšen neprehranski izdelek več. Četrtič. A je res, da nam rdeča in rumena barva vzbudita apetit in zato tudi verige s hitro prehrano uporabljajo te barve? Barve imajo res lahko pomemben vpliv na naše razpoloženje in tudi na način prehranjevanja. Rumena in rdeča barva sta topli barvi, v nas sprožata občutke ugodja, zaželenosti, lahko se zgodi tudi, da pojemo več. V eni od raziskav so ugotovili, da recimo, če jemo na rdečem krožniku, pojemo več, kot če bi jedli z belega krožnika. Torej, če se želim zrediti, moram jaz z rdečega krožnika, če hočem skušati pa z belega. Mogoče lahko poskusiš, ja. Petič. Je paradižnik res sadje ali je zelenjava? Ja, botanično je sicer paradižnik res sadje, vendar v okviru prehrane ga seveda uvrščamo med zelenjavo. Pri prehrani sicer ne gledamo tako strogo na te botanične delitve, ampak gledamo na to bolj, kakšno vrsto živila uživamo bolj v okviru zelenjavnih oziroma sadnih obrokov. Ne? Tako da v prehrani med sadje uvrščamo bolj sladka živila, ne? Tako vemo recimo, da med sadje spadajo banane, kaki, maline in podobno. Medtem, ko zelenjava običajno ne vsebuje toliko sladkorja. Ne? In tudi paradižnik zato uživamo ponavadi v okviru zelenjavnih obrokov. Ampak zakaj pa je paradižnik botanično gledano sadje? Ja, te plodovi, ki se razvijajo iz cvetov, jih botanično običajno uvrščamo med sadje, med tem, ko zelenjava ima običajno korenino in liste. Tako da paradižnik se razvije iz cvetov in uradno je to seveda sadje. Zdaj pa eksperiment. Ali nam dražja hrana res nudi več užitkov? Se gledamo v soboto v oddaji Osvežilna fronta.